pozdrav, moje ime je Urška Repnik, spremljate spletno šolo za starše veva.si. Danes v malo drugačni zasedbi, danes ste z mano Matej in Žiga, lepo pozdravljena. Zdravo. Zakaj smo tu? Zato, da povemo, da tudi moški ni tako enostavno, kot si mi mogoče mislimo in da tudi očetje in moški imate svoje izzive v 21. stoletju. Ker predvsem tudi naša šola se bolj ukvarja, v bistvu priznam z mamami, kak me doživljamo, kak je nam težko, ampak jaz mislim, da je skrajni čas, da spregovorimo tudi o tem, kak vi to doživljate. Ne? Kaj se z vami dogaja v teh prehodih? Kak je živeti za ženskami v 21. stoletju in za mamami, ki bi malo bolj naravno, bi malo drugače in pol se tu vsi lovimo. Tako da jaz upam, da bo teh 10 minut koristnih za čisteno. Povejte. Ja, meni se zdi pomembno izpostaviti to, no, da moški čutimo, imamo čustva, doživljamo stvari. Je pa res, da nismo bili vzgojeni v kulturo deljenja svojih občutkov, da smo večkrat govorili, ha, ne spodobi se, da fantje jočejo, da pokažemo neko svojo ranljivost. Jaz bi rekel, da je ravno nasprotno, da je to lahko velika moč, da ti avtentično izražeš, kaj doživljaš, kako čutiš v odnosu do ženske predvsem. Ne? In to ti potem daje moč sodelovanja in da ti lahko partnerko, žensko, mamo podpreš in pomagaš. Ne? In tudi hkrati ohranjaš svojo moč, prezenco, moškost in si podpora družini, ko je to potrebno. Ja, jaz sem popolnoma se strinjam z Matejem. Se mi zdi, da v preteklosti, oziroma naši starši mogoče niso znali, mi niso imeli takih zgledov, ker bi se te zadeve lahko učili, ker bi se učili, kaj pomeni biti moški. In da imamo zdaj proložnost, ogromno je knjig, ogromno je nekih coachov, svetovalcev, ampak ja, zbrat nekega pravega, na koncu mogoče smo mi tisti, ki sami sebe poslušamo, pa vemo, kam gremo. In najdemo ljudi, s katerimi se javamo, pa ker vidimo, da nekaj deluje. In da začnemo najprej delati na sebi in kot moški, da se sami postavimo in potem iz tega izhaja naprej, se pravi, in odnosi s partnerko in odnosi z otroci in lahko cela družina drugače pa funkcionira. Kar se mi zdi pomembno spostaviti je to, da seveda imamo življenjske cikle, ne? In pride, ne vem, poroka, zaroka, otrok, družina, ne? In nimamo recept od moški, ne? Kako ne zdaj moški se pripravi ali pa ne, reagira, ampak mož v procesu potem sebe raziskovati nic skozi spremembo, skozi bolečino in tudi to je moško. Ne? Se pravi, ne zdaj, aha, daj mi priročnik, aha, dobil sem otroka, kaj ne naredim, ampak daj pogovarjaj se o tem, daj čuti, izražaj to, ne? In boš rastil v boljšo verzijo za samega sebe. Ne, ne pa se bežati in pričakovati odgovorov. No, ampak jaz mislim, da to ženske predvsem boli in moti, da imajo občutek, da moški bežijo. Ne, ampak dobiti otroka je ful velika sprememba v življenju. Vse in za mamo in za očeta. Ne? Naši očetje so pač bili odsotni. Ženska rodila, je vzgajala, oče pa delal. Danes se vi srečujete z drugimi situacijami. Ne? Mislim, ja, dobiti otroka je... Ne moreš tega občutka, sploh ne moreš opisati. Ne? Dejansko tukaj skoraj ne veš, kaj bi naredil. Kaj, neka nova situacija je za moškega tudi bolj, ker ne, hkrati po eni strani si oče, po drugi strani pa ta mamo z otrokom. Ne, in kje si pa zdaj ti? Ne? Kaj sploh je tist, kar moš kot oče narediti, kot moški narediti? Ne? In se mi zdi, da takrat se moški kar postavimo v neko novo vlogo, čeprav na koncu koncu je naša vloga popolnoma ista kot prej. Se pravi, da mi delamo tist, kar moramo narediti, da poskrbimo za družino, da damo varnost materi in če bo mama se počutila varno, tukaj ne bi se prej počutila kot naša partnerka, bo lahko stvari stečejo čist drugače. Ne? Čim pa mi začnemo, bom rekel, se sprašljati o našem obstoju, zakaj, kako mama se malo dali od nas tudi absolutno, ker se malo bolj poveže z otrokom. Ne? Tukaj smo tudi mi tisti, ki moramo tistem trenutku zdržati, tako ga rekel Matej, ne? Da tudi v tistih kritičnih situacijah ali pa malo drugačnih situacijah, ki jih ne planiramo, da zmoramo stati sami, zmoramo stati kot moški in dati še vedno ženski upor, da je to ena zelo pomembna stvar ne? In da se ne... nas zmedemo tako in nas navržajo te stvari iz tira. Torej ni vloga ženske, da drži celo družino skup? Nikakor. Jaz mislim, da če gledamo že biološko, ne, če ko je človek, katerikoli spol pod stresom, bo pobegnil ali pa se bo boril. Ne, zdaj. In ko pridemo do bolj teh čustvenih zadev, ne, se moški ne more s ulico boriti zdaj ne, in koga premagati. Ne, in večkrat ima tendenco, se bom jaz umahnil, ker ne zmorem. Ne, preveč čustev je ženska, preveč drami, ne, nekaj hoče, jaz ne znam čuta tega, ne znam tega izraziti, bom pobegnil. In mislim, da je tukaj velik izziv, ne, moškemu kako ne pobegant,
sprejeti situacijo, biti asertiven, ne, uh-huh. in raziskovati in svojo bolečino in komunicirati in s tem podpirati. Jaz mislim, da velik odnosov ima izjiv, ker moški v bistvu pobegne ali pa tudi ženska lahko odrine ven. Ne, to drugo, ja. To, namesto, da bi dejansko bil tam, ne, dost močno, dost v svojem centru, miren in pač pomagal s to jasnostjo, s tem mirom držati prostor za partnerko, za družino. Ne. Jaz mislim, da to nasploh družba, družina in ženska potrebuje. Moškega, ki je stabilen. Zdaj, kako pa to iskati, pa je drugo vprašanje. Ne? Naslednje vprašanje, kak moški ostane stabilen? Jaz mislim, da je večina naših staršev to delala na tak način, kot je rekel Matej. Se pravi, ali so šli, ali so bili agresivni verbalno, ali so bili ali agresivni fizično, kakorkoli, nekaj česa tega so zaposloževali, ampak na koncu je šlo vsakem izmed teh primerov za nek strah, nemoč. Ne? In tukaj je ključno, se mi zdi, delo na sebi kot moškem, se pravi, da se zavedaš sebe, svojih, kaj čutiš, kaj te vzbudijo določene situacije. Ne? Tudi kaj te vzbudijo, recimo, partnerka, ki se jezi, ki ne zmore, ki ima vsega dovolj, da takrat res verjetno prvič, drugič, tretjič bo začutil nek strah, nemoč, kar koli, ampak da si kot moški sposoben s tem biti, zdržati in ne greš, mislim, mogoče bo šel na začetku v nek albek ali pa nek odziv, ki ga ženska ne zmore sprejeti, oziroma ni ok, ne? Ampak da se res zavedaš in vidiš in da tudi na drugi strani ženska je zmožna temu prisluhniti, da pa povedati, ni mi ok, da si na tak način odreagiral, recimo, ali pa bi mi bilo cool, če bi me sem poslušal, pa ne rabiš nič reči, ne. Je težko včasih čist sam te stvari narediti, sploh odnosno. Mogoče čas rabiš pomoč, ampak ne bom pravil odgovornosti na nikoga drugega, ampak moški lahko to naredimo. Se mi zdi se res s tem zavedanjem, da vemo in da se čutimo in da potem te zadeve tudi v praksi začnemo spreminjati. Kako jaz konkretno poskušam pač v tej svoji jami, ne, metaforično iskati samega sebe in biti v stiku, ne, je recimo več družina z moškimi. Da z moškimi v bistvu si upa mene stvari predebatirati, in tega ne pričakujem potem s partnerko, da vse tam izlijem. Ne? Tudi partnerka, če sliši vse moje, bom rekel, neke bolečine, ena zagotovo, ne? Se potem lahko straši za mene. Mislim, vse moj partner je pa čist lej. Poh ni postavljen. Ne? To kvalitetno moško druženje, recimo to, meni pomaga zelo šport, stik s telesom, da se prešvicam, stik z naravo. In zadnji čas se veliko piše, jaz temu rečem, senčni dnevnik, ne? Da vse neke frustracije, ono prav temne misli, samo napišem v nek dokument, ki je zaklenjen in vse izrazim sam sabo. Ne? In kot da bi sam sebe poslušal in potem nimam, bom rekel, tega izbruha, ne? Nekih frustracij na partnerko, na okolico, ker je pač to moja frustracija, ampak jo želim nekaj sprostiti. Ne? In to mene zelo pomiri in potem bolj miren domov. Ne? In rečem, aha, kaj stavimo, da mi pove, lažje sprejmem tu težke stvari, lažje sem ostanem miren v viharju. Če tega jaz ne delam, se pravi, če sem jaz ne prespan, če bi se ne športam, če ne izrazim sebe, ne, če se ne pogovarjam s kom drugim, recimo z moškim, kim zupom, ne, lez bom hitro tam spadil v tej močni konverzaciji z mojo partnerko. Ne. Pač bom odreagiral in potem partnerka mislim, da ne bo čutila varnost in da jaz podpiram, kako pač jaz tudi nisem stabilen tam. Ne. In ženska po porodu rabi varnost, to je ful pomembno poudariti. Pač Veva akademija je za družine, kjer pač torej otroci so ali pa vsaj zelo prihajajo. Torej, se zavedamo, da govorimo o obdobju, ko ženska gre čez ful močen proces poroda, totalne transformacije v mamo, torej v eno čist novo vlogo in tudi moški gre v novo vlogo. In mogoče se pol tam najdeš, ko prideš z nekimi kufri, ko se ti odprejo neke stvari z tvoje družine, ki niti približno vedel nisi, da jih imaš. Si jih lahko se prej pogovarjal, ampak otrok ti odpre to, česar prej sploh vedel nisi, da imaš v sebi. In ja, ključno je tudi, da se oba počutita varno, se pa ne morata, če oba izhajata iz nekih strahov, ali pa če se noben od njih ljudeh ne počuti ok, ne. Kako ženske pač naredijo v tej mama vlogi, ko smo tigrice in levinje in moramo poskrbeti biološko za otroka, se dost žensk z otrokom zavleče v svoj kokon in moškega odrine. Kako se moški, mislim, se lahko povesta, pač kako se moški počuti v tem, ko pač ženska vse bom sama, nisi ga vredo previl, to te hlače ne pašajo k tej majci. Ne? Kaj je za to za moškega v bistvu? Je. Odrivanje zagotovo. Ne? Moški se ne čuti sprejetega, moški se ne čuti uporabnega, moški se čuti, da sploh tukaj nima kaj delati. Ne? Dejansko včasih se res čutiš, kakor da si tam za to, da služiš denar, pa da plačeš položnice. Ne? In čeprav črto potegnemo, včasih je dejansko tako. Ne? Na začetku, ko je otrok majhen, dejansko si tam za to. Ne?
In se mi zdi, da se tudi moški včasih nalagamo preveč bremena s tem, kaj z otrokom. In kako z njim biti, kaj vse je treba tam početi. Dejansko pa sem moram biti tam z mano našega otroka. Pa za mano. Biti z njo, pa za njo. Ne? In tam stati. Ne? In, izredno pomembno je to, ko si rekla, da pol otrok nekaj novega prinese. Ne? Otrok, treba vedeti, da otrok ničesar nikoli ne reši. Ne? Če pride otrok na svet, ne bo zdaj 100 problemov, ki so bili prej, bo pa sem še 50, ampak iz 100 je boratelj 200. Ne? In tukaj je treba odnos s partnerjem res dober. Dobro je, če se že prej postavi, mislim, če se lahko postavi, ne? Ker problemi se bojo potem sem množil. Ne? Ne bo jih manj, otrok ja, do neke mere povežem, ampak točno to, kar se mi zdaj pogovarjamo, v velikih situacijah pa gremo čisto vsako svojo smer. In moram biti res letrni, stati, imeti neko mirnost, moški zaupanje in tudi biti sposobni stati sam, tako kot je rekel prej Matej, druženje z moški nam tukaj zelo pomaga, pa dela na sebi to absolutno. Ker to, kar smo zadnjič debatirali, kar ste rekel, ta piramida, ne sme biti prvi otrok. Tudi partner ne sme biti prvi. Kaj je pač na vrhu? Prvi je definitivno vsak sam, ali ženska kot ženska, ali pa moški kot moški. Drugi, na drugem mestu je partnerstvo, otroka še le tretjine. Sicer se moški moramo sprejeti, da se verjetno obrne za žensko in na začetku bo poroda za žensko prvi otrok. Ampak takrat moramo tudi mi vedeti, da mogoče nekaj časa bo mogoče za nas prva ženska, ne? Pa ne bomo prvi mi, ne, mesec, dva, tudi da pride k sebi. Yeah. Ampak če se ta hierarhija spet nas postavi na prvotni nivo, lahko zaidemo kar precej daleč, ne? Oziroma se stvari lahko precej poslabše. Tukaj se mi zdi za moškega pomembno, ne, da sprejme, da se dinamika spremeni. Kljub temu, da par te reče, ne vse bo isto, ko prejme, ja, da nič ne bo isto. Ne? In da tudi moški zna sprejeti, da zdaj ni partnerski odnos na prvem mestu in tudi ne pričakuje od partnerke, da se z njim ukvarja, da ga posluša, da zna moški sam zase poskrbeti in ker je poskrbeno za njega, sam je poskrbil, zna potem podpirati. Ne? Veliko moški pa pričakuje, da ni več nežnosti, ni več spolnosti, ja, da je ni, vse ne more biti. Ne? Sej hormoni ženski ne dovolijo, da bi imela spolne odnose po porodu. Tako. Sploh, če doji, sploh ni te želje, ker ne more biti, ker telo ščiti njo pred novo zanositvijo. Ja. Ne? In se mi zdi, če se pač moški tudi mentalno to pripravi, ne, lažje potem sprejme. Ne pa, da potem tudi beži in učita, ne, mati, mislim, mami, neke stvari, ki so čisto naravno, pač da ga tam ni zdaj. Ne. Jaz mislim, da moški lahko pomaga in prav da pomaga pri stvarih, ne, ki jih lahko, predvsem pa drži prostor. Ja. Ne, za se in za celo družino. Ja. Točno to je vloga očeta po porodu, držati prostor, ker mama bo šla itak čez procese, še najbrž stokrat močnejše in intenzivnejše kot oče, ampak ja, njej mora nekdo držati prostor in to je vloga očeta po porodu. Ja. In seveda pol moški, ne, ker ni navajen vse te spremembe hormonov in več neprestanosti, čustva, gre sem pa tja, očitki letijo sem pa tja, si šokiran. Ne? In zato mislim, da jaz še enkrat podarim moška družba, ne? Da si to podeliš na celo, šele jaz stari te razumem, tkla je in da se pol moški pogovarjamo, kako zares je, s tem dobiš neko moč bratovščine, da se potem razumeš, ti si slišan in potem priješ domov pač malo bolj ukrepljen, ne? In lažje potem zdržiš, da je ta proces, ki je pač naporno še posebej. Zgodbe, ki jo to znam prvo leto pa pol, to je nejano, lej, katastrofa, ne, govorijo. Ne? Ampak to je vloga očeta, da potem vabi žensko spet v odnos. Ne, najprej držiš prostor, pol pa je moški tisti, ki reče, deva se zase za 5 minut na kauč, tudi če je to 5 minut v dnevu, pa se ne pogovarjava, ne o denarju, pa o otroku, pa o tem, ampak je najnih 5 minut. Tu pa jaz mislim, da je moška vloga, da pač reče, ajde, dej, pridite, zmasiram, ampak ja, problem je, če moški pač pričakuje, da bo stvari iste kot prej. Pa misli, da se bo to kar spontano odvijalo. Kjer je 3 na svete bi dala ženskam, da bi vas smela že razumele. Vsak enega pa enega skupnega. Jaz bi rekel, to, kar zdaj mi govorimo, idealno, ne? Tis, kar zdaj, ne? Moški se mora pravi, ženske mora in to mora se laufati, ne? Ampak vemo, da večinoma ni tega, ne? In moj nasvet je bil to, da včas, mislim, če nismo res izdelani pred porodom, smo na koncu vsi v istem dreku. In zdaj, ali bomo eno drugega matali surica, pa se tle še bolj ranili, pa si nagajali, pa iskali probleme, ne? Ali pa bomo verjetno na nekaj stopni itak prišli, ampak na koncu smo še vsi skupaj in da skupaj delamo in gradimo to, kar se mi zdaj pogovarjamo. Ne? Da smo skupaj, da smo zavedni v nosu, da vidimo, da enkrat en,
klecne, drugič drug klecne. Vemo pa še zmer, moški je steber, moški mora iti skrati varnost. Ne. Zdaj pa, če bo ženska se postavila v ofenzivno stran in bo več čas bila tista, ki bo moškega negirala, ga napadala, mu ne dala možnosti, se lahko čas moški postavi na glavo. Tako da tukaj je tudi žensko delo tisto, da ja, ima na začetku prvih parih dneh, tednih po porodu, je tukaj delo moškega absolutno, tukaj teže se ženska ukvarja sabo pa razmišlja o stvarih, o situacijah, ampak kasneje pa če vidi, da stvari ne grejo, pa tudi ženska lahko k temu pripomore, da gre odnos pravo smer, da če žive ona, mogoče partnerju prave smernice, ali pa ga nekam usmer, ne? Ker najtežje pol pač, oziroma najhujše pol kazati na partnerja in reči, to ni ok, ti nisi ok, stopno skupaj, poiščemo rešitve, sigurno se kaj najde. Ne trezi nehvaležno mami, ki je polno hormonov dajeti moške na svet. Se bojo očeti tudi. Kaj mislim, da recimo, kar meni zelo pomaga, ne? Če ko je res velik čustvo in to, a lahko partnerka z mano komunicira čim bolj jasno. Potrebujem tole, da se jaz lahko spočujem. Ja. To je, vse te drame, jaz razumem, aha, rabeš počivati, štekam, a lahko otroka pač vzameš in z njim nekaj delaš pol ure in potem tako meni, aha, navodila lahko, ker bo potem to lažje. No. Ful dobro. Ja. Če pač uspe ženska zdaj vseh teh čustvih, ne, komunicirati čim bolj jasno, je ne veliko lažje. In potem tudi, če mi zna, če sto nekako dati vedeti, da me spoštuje kot moškega, sem jaz potem tudi lažje v tej podporni vlogi. Ne? Vrhunsko. Ok, še ena, tretjega. Tretji je bil, mislim, moj je bil to, da moški takrat po porodu, ko dobijo otroka, da se mogoče ne, da se skrije nekam, da je nemočen, ampak lahko ponosen nase in gre z nekom močjo naprej v ta odnos. Ne? In Če še združimo s tem, kar je Matej zdaj rekel, ne, ker včasih so ta pričakovanja in strani ženske, strani moškega so tiste, ki ubijajo, to, kar jasno ne poveš, kaj bi res sretno in vse te sodbe in jeza pa zamere, takrat spustiš, pač greš in takrat si ti junak za otroka in za mamo in tvoje naloga je sem, da stopiš, da stopiš naprej in poskrbiš za družino in to je to. Ja, je težko včasih. Noben ni lahko, res čisto noben mi to zagotov, ampak da se zavedaš tega in če se družiš z moškimi, tudi to te zavedaš. To slišiš, da je isto. Tako in je tudi pol te plaže in greš čez to, ja, če pa je še jasna komunikacija zraven, potem še to plaže. So smisel, da moški rabimo slišati, ne, da lahko pomagamo in kako ne pomagamo. Ne. Ja. Se pravi, kot če zdaj meni ženska reče, lej, bom vse sama in potem furam to sliko popolne mame in vse mogočne, ne vem, ženske in patnike, vse zmorem, ej, ne zmoreš vsega. In je meni veliko, če ti poveš, lej, Matej, ne zmorem, lahko pomagaš, s tem mi bo zelo pomagal, pa se rečem, ja, lahko, ne, če jaz to pač slišam. Ne. Če slišiš in si povabljen v to, da to, ne? Tako. Wow. Najhujše je pa to, le nisi sposoben, meni pomagaš, jaz toh ne vem točno, kaj ti zdaj s tem misliš, ne? Ja, sej, in potem se sprašujem slabo, bežim od tebe stran, mislim pa sama zreti vse stvari, ne. In mi je tudi hodo. V bistvu, jaz ne želim bežati od odnosa in svoje partnerke. Ne, to boli. Ne, tudi če tega ne skomuniciram, seveda, jaz želim biti v odnosu, jaz želim sodelovati, jaz želim soustvarjati družino in ljubezen, ne. In to mene boli, če me ti odgajne stran. Seveda me boli. Tudi če tega ne bom, če bo rekel, ma pej ti neka baba, ne. Ampak mene to boli v bistvu. In si želim sodelovati, ne. Torej, vsi si želimo odnosov. Ja, mislim, ne, kot res tako povabilo. Ženske smo same, moški ste sami, ampak ja, vsi si želimo odnosov, samo mogoče se moramo malo več jasnih navodil tudi meni dobiti, kako vas razumeti, ker to je bilo za mene vrhunsko, daj mi jasno navodilo, kaj pričakuješ od mene. Ja. Sam skomunicirati. Jaz mislim, da se vsi želimo odnosov, ampak se tudi moramo zavedati, da gre to čez neko bolečino in trenje. Mi se vsi ne, tremo in to včasih tudi boli. In tudi, da ženska razume, da tudi nas boli, da večkrat ne znamo z tega skomunicirati, da sploh nimamo urodi, ne, in tudi, da nam časi potem bolj postite, aha, lede, pej ti z moškimi, ne, neko kvalitetno druženje, pa se tam ti malo brusi in potem priti malo bolj spilje nazaj in bom jaz ful vesela, ker bom čutila, da si pač močnejši. Ne. In postavljen. Ne, to se mi zdi ful dobro, kaj si rekel, ne, da tudi nam ni vse. Ne. Včasih se zdi, če moški ustane pa gre, pa reče vse mu je daleč od tega. Ne. Tako tudi moški trpi, ne. Zelo. Ne. In ker ne ve, kaj bi, ne ve, kako bi pomagal, ne ve, kako se znajo po svoji vlogi. Ne. In na koncu oba trpita. Ne. Dejansko pa ženska misli, da je njemu vse, moški misli, njej vse,
daleč od tega. Takrat je fajn, takrat ima tam tudi možnost, da se z neko res fajno komunikacijo, podkrito komunikacijo povežeta. Vsak lahko sedi rožce, takrat, ker pa je res hard, ne, pa se lahko stvari izboljšajo in tudi poveže takrat odnos tudi boljše. Hvala. Meni je bilo zelo, zelo dragoceno to. No. Čeprav dost vem, ampak zmerje, res je fajn slišati od moškega. No. Da ne zmerje ženske razlagamo o moškim kamero delati, ampak da res moški slišijo zvajne. Pa mi se bomo še družili. Ne. Ja, le so v komunikaciji marske potem pride ven. Ne. Res je. Ja. Mi bomo skup še aprila v Veva Akademiji. Jaz sem ful vesela, da ste se odzvala. No, da v bistvu držita moško energijo gor kot edina moška v zelo ženski populaciji predavateljica, ampak sta zelo dragocenali s tem, ker bosta ravno to skomunicirala. No? Ker moški so pomemben del odnosa, ne moramo sam na mami graditi poporodnega obdobja, ampak ne, sploh danes moški rabijo ful biti slišeni in razumljeni. Ja, hvala za vabilo, mislim kljub temu, da to je izziv, ne? O tem govori, pa to se mi zdi vredno podpreti očete in moške, ker s tem tudi mislim, da bova lahko prispevala večjem ravnovesju in sodelovanju v družinah. In to me pač veseli, teda hvala. Z veseljem. Tudi jaz sodelujem tukaj predvsem zaradi tega, ker vem, s čem se moški sooča v takih situacijah in vidim, da lahko ženska kdaj tudi pomaga tukaj zraven. Absolutno je moški ti stebr družine, ampak ženska lahko z nekim ženskim pristopom, z nežnim, z milim, lahko iz moškega naredi tistega lovca, ki si ga tudi ženska v sebi želi. Ja. In tudi prebudi v njemu strast potem, da družino zaščiti in za njo poskrbi v najboljši meri. Ful dobro. Mislim, če vas pa to ni zdaj prepričalo, pa tudi ne vem. No. Vrhunsko hvala. No. Res z iskrenim vabilom v Veva Akademijo. Marca in septembra so samo opisi, tako da ja, Žiga in Matej boste z nami zelo kmalo in se veselim vseh odkritih globin, ki se bodo razprle našim očetom, no, ki bodo v akademiji. Hvala za vabilo. Lepo se imejte. Čau. Srečno.